To se pa upam zatrditi. Zato, ker potem, kar sem recimo letos videl na tem simpoziju in ko to primerjam z vprašanji, ki nam jih ponavadi zastavljajo, bodi si novinarji, bodi si partnerji, kaj je vaša temeljna karakteristika, zakaj ste se šli to? In mi lahko to probamo prodati s sloganom Borderless, ampak v bistvu se vedno znajdemo o tem, da govorimo 2 mesti na meji, ki ste izkusili prvo in drugo svetovno vojno, zdaj da živite v enem drugem sožitju. In ta retrospektiva bo komunicirala tako v enem Berlinu, ki je imel na drug način to izkušnjo, ampak tudi v enem mestu, kjer se mogoče med 2 kvartoma zdi, da so nacionalne napetosti tako močne. Jaz si upam, s tem, kar vi delate, je tudi v Kosovsko Mitrovico, v Severno in v Mitrovico, zato ker bo spet, in ne boste verjeli, tam je bila Gorica že nekoč evocirana kot primer, lejte, vse se da. Ne? Zato mislim, da je za to vsebino, ki ni izključno filmska, ampak je tudi politično-zgodovinska, se ustvarja nekaj, s čemer bomo prvič lažje pozicionirali drugod po Evropi, kaj se tukaj gremo. Mislim pa, da se bo zgodil tudi tisti premik, ki ponovadi, ko vidiš film, da hočeš pogledati, če je res tako. Zato jaz vidim, ne slabšalno, ampak vidim v vašem delu prihodnje leto tudi svojevrstno promocijsko turnejo po Evropi, da bo rekli, pridimo pogledati, če je res tako, kot smo videli v filmih. Brez premisleka odgovarjam kruh in mleko, pa se boste režali, ampak mi je kruh in mleko zame ta regija, je ta, ne samo zaradi Tolmina, ampak je ta črno-belost, je ta v bistvu brutalnost čustev. Tako da moja prva asociacija, ki pridem sem, je Jan Cvitkovič. Moram nekoliko širše zastaviti vprašanje pomena Evropske prestolnice kulture. Zdaj se že drugo leto na nek način spopadam tudi z očitkom, kje se pa kaj vidi, kaj delate. In skozi govorim, prostite, to je tako, kot da bi imeli v pogledu RD, Research and Development, laboratorij ene, lahko rečemo, farmacevtske firme. Mogoče se vam zdi včasih, da samo tisto premetavanje formul pa praškov je brez veze, ampak ko pa pride ven en originalen zdravilo, se pa zaveš, da je bil ta razvoj potreben. In ta nestrpnost, upam reči, tako slovenska, kot včasih še bolj lokalne javnosti, včasih se kar težko z nas spopadati, ampak imamo opravka s tipičnim procesom, ki ne more na začetku vsega pokazati. Tako kot na prvi gledališki bralni vaji, pismo ti ne vidiš vse scenografije, ne vidiš, prosto, ker proces še ni tako prišel, ali pa kar je nočeš pokazati včasih. Se mi zdi, da je treba razumeti ta proces, ta konkreten projekt, o katerem zdaj govorimo, vzhod-zahod, kot tak tipičen laboratorijski, razvojno-raziskovalni projekt, ker ko sem pa recimo včeraj poslušal od zgodovinarja do filmskega teoretika Špraha, do mulcev z srednje šole, vidiš, da se pa kopiči znanje, ko ga bo enkrat treba formalizirati, bodi si v en katalog za Berlin ali pa v eno retrospektivo za, ne vem, Bruselj ali pa za neki mažga v Italiji, bo to znanje nakopičeno. Zato se mi zdi, da je vrednost teh, in mi imamo realno, vsi upamo reči med projekti, recimo da je 80 projektov, takih glavnih v uradnem programu, imamo enih 30-40 projektov, ki so to, ki bodo svoje prave dimenzije šele pokazali v letu 2025. In je velika nestrpnost, zakaj pa trošijo zdaj ta denar, kje pa so, zakaj pa ne vidimo. Ampak je treba razumeti, da preprosto, rečem, letos so prestolnice druge. Letos so prestolnice na Norveškem, v Estoniji in v Avstriji. In so tudi njih 3 leta nazaj sprašvali, kje se pa kje vidi. Leto se pa vidi in se bo še bolj videlo prihodnje leto. Ne? Tako da moj odgovor na to je, če bi delal neko razliko med, to je tako, kot je preskok, kot je scenaristična rezidenca, ki je tudi eden od naših uradnih projektov. Se vidi šele takrat, ko pride en film nazaj posnet s tem materialom. Ampak bojo pa vsi rekli, ampak veste, to je pa nastalo v tisti scenaristični rezidenci tam v Via Malta recimo. In ta vložek, ki se bo večkratno povrnil, se mi zdi, vaš projekt se mi zdi tipičen tak, da je v bistvu vložek za to, ja, da si malo med sabo govorimo, pa smo včasih malo razočarani, da ni polna dvorana. Včeraj smo bili tako razočarani, pa pride film, ki napolni dvorano. Ampak boste bili, ko bo pa ta retrospektiva zaokrožila, koliko bo rekli, koliko časa ste pa rabili, da ste vse to sestavili, da ste ugotovili tiste super osmičke, da ste našli vir tistega. Meni recimo v katalogcu Vzhod-zahodom je vedno fascinanten seznam partnerjev na koncu. To je eden od projektov, ki se ta hip ponaša z največ evropskimi, ampak strokovnimi, visoko strokovnimi institucionalnimi partnerji. In se ne vidi vedno pri vsaki projekciji, ampak vi pa veste zadaj, s kom vse ste za to morali biti. Tako kot je za 2 odlomka Šprah moral včeraj povedati, da mora kontaktirati unga, tega. To je recimo, bi moral biti razumljen tudi kot eden od luksuzov Evropske prestolnice kulture, da si lahko privošči
en 2-3-letni raziskovalni projekt. Pa seveda upravičeno na koncu rečeš, ampak se pa mora nekaj vedeti. In jaz sem trdno prepričan, da se bo. Podobno delamo z gledališkimi projekti, podobno. Mi, M&Dance Company, ni nastal samo zato, da bo v kamnolomu odplesal en ples, ampak je v bistvu druga plesna skupina sodobnega plesa, sploh v Sloveniji, ki se je institucionalizirala in skozi proizvaja rezultate. In jih lahko že letos pokaže, ampak rezultati tudi to, da obstajajo. Prvi vzhod-zahod je tudi rezultat tega, da se premišljuje meje in njen pomen v filmu in v zgodovini. Potem bo pa retrospektiva ene vrste razstava tega.